Petra. To je Jan, Jan je poznatec. Jan, kje smo bili? Idemo pokažem. Zdaj pa gremo do kapušina. Predstavljaj se, kot da čaj piješ. Se čuti, kot da čaj piješ voda. Prehut je. Zdaj pa šel stric. Stric je šel, ne? Sredi strica, skoraj nas je skinul. Pazi se tega, sonce vidiš. Reč, ta vlog bo kar zanimiv se meni, vidiš. Če pridemo srečo do kapušina, bo kar plus, ne? Kako prid v enem kosu do kapušina, današnje vprašanje. Tako, ajde, neče pomagati. Kao to si bomo mi kupili, ko bomo posneli tisočo poroko. Tako da, ajde, naročila kar. Adam, evo ga ohcet! Tukaj glika druga ohcet. Skor bi se vstavila. Nekaj jim podel. To je drugač moj bratranc. Paj se slikat, hitro. Petar se gre slika zdaj, skupinska je. Ajde. To je to, iz ene poroke na drugo, pa lezi na našo poroko. Tako se snema poroke. Tu so dva navdušenci. Papa! Zdaj vam bomo pa na hitro prikazali, kako je naš avto na film. Fotoaparat, rezervna baterija, telefon. Rolka, nikdar ne zdaj rabiš. Odbojni. Staro spirki. Take lepe tablice. Tukaj imamo en okvir star. Rukzak od Jana, rukzak od Petre. Fotoaparat, izvamo brisače, nikdar ne zdaj se greš kopati. A skoraj sem pozabil, še en ima to en fotoaparat. A da, dobro, več skoraj ne gre not. To je naša Petra. Ona je Kitajc. Kaj delaš? Razloži malo. Zdaj trenutno limam slikice v zahvalnice. Printerček, ki vsakič gre čez eno barvo in bolj rata taka slikica. En fotoshooting Kapušin Kelnerov. To moramo pa za Belodar. Maleti ko slika. In jure, buden, buden! Sveta barva. Vegetarianci.